Torej, danes smo se zbrali v občini Ruše, kjer smo vključili osnovno šolo, da ponesemo bakli miru tudi k njim. Občina Ruše se je odzvala tako kot ostalih 28 občin, da bi se bakla ustavila tudi pri njih. Kot vidite, tukaj pa nas čaka kar veliko otrok, tako da upam, da bo ta simbolični krog, ki bo tudi v tej občini, zelo uspešen. Še posebej se pa nam zdi to izredno pomembno za mlade, kažejo rezultati v zadnjem času na področju športa, da zelo nazadujemo. Še zmeraj se izgovarjamo, da je to posledica korone, ampak rezultati športno-vzgojnih kartonov kažejo, da bo treba v prihodnje res nekaj narediti. Mislim, da je to tudi eden od takšnih dogodkov, da mladi vidijo torej pomen športa in da bi tudi mogoče v prihodnje se vključili v kakšen klub, ki jih imamo pa v Rušah kar nekaj. Veseli smo takih prireditev tudi v naši občini, ker tudi v sklopu športnega parka Ruše spodbujamo zdrav način življenja, aktivni način življenja in je to tudi neka promocija za našo občino in naš javni zavod. Ja, seveda zelo sem vesela, da je ta bakla miru obiskala tudi našo občino. Vesela sem, saj ta širi mir, širi strpnost, širi povezovanje, širi združevanje, zbravi vse te krasne vrednote, ki jih želim, da jih imamo danes ljudje.